At the museums, we are obliged to preserve material memories of humankind and present them to the future generations and to those who cannot see, hear, or approach them physically as well. At the Slovene Ethnographic Museum, we have therefore developed the Accessibility of the Cultural Heritage to Vulnerable Groups project. Employment of the first job seekers and training them, development and implementation of content for vulnerable social groups, improvement of physical accessibility of museum premises, educating museum staff for work with vulnerable groups, making copies of museum objects, and the museum website adaptation are the goals we have achieved. Projekt dostopnosti se mi zdi zelo v redu in zelo učinkovit, da tudi drugi ljudje iz druge skupine ne. Recimo gibalno ovirani, senzorno ovirani, lahko enakopravno pridemo do kulturne dediščine kot čisto normalen, hodeč, slušeč, govoreč človek. Pomembna je inkluzija ljudi in če je dostopnost za enega, naj bo dostopnost za vse. Pri nekaterih vodstvih in programih smo v bistvu uporabljali tale naš kamen, maskoto. Prišel nam je zelo prav, predvsem pri majhnih otrocih, ker so se lahko navezali na njega in smo preko njega podajali določene vsebine. For the project we have connected with six partner museums. National Museum of Slovenia, Natural Museum of Slovenia, National Museum of Contemporary History, Slovene Theatre Institute, Technical Museum of Slovenia, and a National Gallery. No, jaz sem se vključila v ta projekt kot iskalka prve zaposlitve. Pripravljam programe za otroke, mladince, družine, starejše in tudi za osebe s posebnimi potrebami, torej tudi za gluhe, naglušne, slepe in slabovidne. Pripravili smo tipni spomin, ki je bil namenjen osebam z okvarami vida, torej slepim, slabovidnim, tistim, ki imajo morda tudi disleksijo, tudi osebam starejšim, ki že morda slabše vidijo. Pripravljene so bile namreč tipne sličice predmetov iz te razstave, ki smo jih prikazali v kontrastnih barvah, obenem smo pa tudi predmete obrobili s konturno črno barvo. Tako je bilo mogoče jih te obrobe tudi otipati in so tako tudi slabovidni prišli do informacije. V dobrih dveh letih, odkar sem zaposlena na projektu Dostopnost do kulturne dediščine ranljivim skupinam, sem v Narodni galeriji, kjer se tudi usposabljam in delujem v okviru projekta, pripravila kar nekaj pedagoških in andragoških programov. Ker sama menim, da dostopnost ni bistvena samo v fizični dostopnosti stavbe, je en prvi korak k temu. Najbolj pomembno je, da so dostopni ljudje, ki ljudi sprejemajo. V projektu sodelujem kot oseba z invalidnostjo, od rojstva imam krajšo nogo in uporabljam hodilni aparat. Največ sem delala pač z Gašperjem Remsom, z gluhim študentom, s katerim smo poskušali prvič uvesti gluhega vodiča v muzeje, po drugi strani pa tudi na ravni neke interpretacije in reprezentacije teh ranljivih skupin prikazati neko interpretacijo, ki je v muzejih ponavadi preslišana, prespregledana. Na
Na projektu Dostopnost delam kot iskalka prve zaposlitve. Moja izkušnja na projektu je zelo pozitivna. Dobila sem veliko novih izkušenj, hkrati tudi priložnost za izobraževanje. Interpretacija dediščine tudi na področju tako ane nežive narave, geološke dediščine, ki pa je še kako živa, je zelo pomembna, tudi za ranljive skupine. V Prirodoslovnem muzeju Slovenije ji namenjamo že vrsto let kar nekaj časa. Z prihodom projekta, predvsem pa s prihodom Katarine, smo pa te vsebine močno nadgradili. Did you know you could walk between the exhibits, take them in your hand, and even lie on them? You can imagine people creating objects like these decades ago, not knowing that they were going to be preserved in museums and accessible to all. Glina, ne, narejena po tem postopku, ima posebno teksturo. Ne. In nekdo, a ne, ki je pač prikrajšan, da to doživi, a ne, tako kot lahko mi, a ne, se lahko zdaj tega izdelka dotakne, ga prouči, ga prime, poboža, povoha. Povabili so me kot predavateljico na izobraževanju za zaposlene. To je bil njihov prvi direktni stik z gluho osebo, z gluhimi. Zelo dobro so to sprejeli, tako je izgledalo. Potrebovali so ogromno informacij, ki so jih dobili iz prve roke. Jaz sem gluha, predavam, učim. In to je bilo nekako v njihovem konceptu. Jaz sem Andrej Tomazin, tukaj sem kustos pedagog na projektu. Veliko smo imeli izobraževanj, spoznali smo se z različnimi potrebami. Mogoče smo kakšno novo stvar ugotovili, kakšen presodek več odvrgli. In na ta način potem prek izkušenj tudi začeli delati, seveda s poskusi in napakami. With adaptable user experience, we also took care for the digital accessibility of websites and fun content on social media. The accessibility project raises social awareness of the importance of the access to cultural heritage programs and contents to all, while encouraging employment and training for work with vulnerable social groups and expands the participants' experiences. Ta projekt Dostopnost se mi zdi zelo redu. V bistvu mislim, da je eden redkih ali pa edini projekt tako v Sloveniji. Zelo všeč mi je bilo to, da so v projektu sodelovali ljudje, ki so to radi počeli, ki niso bili tam zato pač, da prejmejo plačo, pa nekaj delajo, pa da jim čas mine, ampak so res to radi počeli in so imeli več idej kot mi, ki smo v bistvu uporabniki, kaj narediti pa kako narediti. Za meni se pri muzejih zdi zelo pomembno to, da niso samo o ljudeh in za ljudi, ampak predvsem tudi za ljudmi, da so ljudje tisti, ki imajo možnost, da povejo svojo zgodbo. Pri projektu sem sodelovala kot ena izmed koordinatork iz romske skupnosti in sicer prihajam iz Srdice. Skupaj smo oblikovali razstavo Rojstvo izkušnje Romi. Iz vsega tega spleta dogajanj sem se zelo veliko naučila. V veselje mi je bilo sodelovati s Tino in ostalimi člani tega projekta. Programi ostajajo, vsebine se bodo širile, nadgrajevale in tudi odziv publike je bil v bistvu res fenomenalen. Muzejske specialne knjižnice obstajajo, morajo obstajati, so pač imajo premalo kadra zaposlenega, tako da se mi zdi, da tudi ta ozaveščenost je prvi korak k temu, da ratajo zadeve sploh dostopne.
Projekt je pripomogel, da smo v Narodni galeriji lahko 2 leti vzdrževali kontinuirano intenziven stik z ranljivimi skupinami. Poskrbeli smo za fizične prilagoditve, okrepili smo program veččutnih vodstev in delavnic. Dobrobiti projekta Dostopnost do kulturne dediščine vidim v tem, da imajo mladi ali pa tudi manj mladi možnost, da se usposobijo za poklice, za katere so v bistvu že izšolani, za katere že imajo diplomo, vendar so v tem projektu pač pridobili konkretne delovne izkušnje. Moram reči, da je bilo to tako za izziv za sodelavce muzeja, kot za tiste, ki so z nami sodelovali. In mislim, da smo na koncu lahko zadovoljni, kajti tako nova znanja, izkušnje, usposabljanje je minilo v pozitivnem vzdušju in tudi rezultati, ki smo jih skozi ta projekt pridobili, so izjemno pozitivni. Projekt Dostopnost do kulturne dediščine ranljivim skupinam je pravzaprav pilotski projekt na Slovenskem in veseli me, da je bil podprt tako strani Evropskega socialnega sklada, kakor tudi Ministrstva za kulturo Republike Slovenije in je s tem pravzaprav tlakovana možnost za nadaljni razvoj pristopov, ki naj bi jih muzeji in galerije uporabljali v bodočnosti. Accessibility to anyone, anywhere.